Mir, ljubezen, zdrave. Kako ste, moji dragi deep diveri? Jaz upam, da ste v redu, da ste fajn, če niste v redu in če niste fajn. Tako kot vedno rečem, se je treba vrcati v ritko, da bomo fajn, zaradi tega, ker v bistvu ni zunanjega rešitelja. Edini rešitelj sebe smo samo mi in to je to, ni drugega. Pri čemer mislim v bistvu, da moramo odgovorno za svoje življenje prevzeti v svoje roke. To je vse, kar mislim s tem. Jaz bi v bistvu samo referirala na prejšen video, ko vidim, da je požel kar nekaj komentarjev, kar mi je v bistvu všeč. In sicer jaz sem govorila o odpuščanju. Ne? Zakaj je to, ko odpustimo nekomu, ki je z nami grdo ravnal, v bistvu enako, kot da bi delali procepa. Ne? Jaz, ko sem rekla, da se mi ne zdi modro odpuščati, to ne pomeni, da smo mi zagrenjeni, jezni, v gnevu, v zamerah do tega človeka. Hkrati mi lahko spustimo tega človeka in vse to in ne rabimo imeti nobenih zamer, a ne, sploh, ampak nismo mu pa odpustili. A ne. To pa pomeni, ne, da se ne strinjamo s tem, kar je on nam naredil. Ne. Ker jaz mislim, če ti nekomu odpustiš, ne, potem v bistvu odpreš vrata, ne, odpreš vrata nekomu drugemu, da počne isto s tabo, kot je ta počel. Ne. Samo to. Pa dajmo zdaj tukaj nehat, a ne? In jaz bi danes pregovorila o empatiji. Koliko mi poudarjamo to empatijo non-stop, a ne? Pa koliko jo poveličujemo, ne? In dejansko sem razmišljala o tem, a ne? Kaj je empatija? Empatija je sposobnost uživljanja v drugega. Sposobnost uživljanja v njegova čustva. In gremo hitro ta video čez. Lejte, če en v obupu, pa en v žalosti, a ne? Čustva so nalezljiva. In če se mi nekako spustimo v to njegovo čustvovanje, on nima v bistvu nič od nas. A ne? Mi gremo dol skupaj z njim in se lahko kaj hitro, dokaj hitro zgodi, nezavedno in zavedno, da tega človeka še bolj dol potegnemo ali pa da nekako promoviramo in potrjujemo in ga v bistvu spravljamo v vlogo žrtve. S tem se pa jaz ne moram strinjati. V bistvu empatija je totalno... Z empatijo totalno nič ne naredimo. Nekaj je razumeti človeka in mu dejansko sporočiti, ej, razumem te, vidim te, slišem te, čutim tvojo bolečino, začutil sem tvojo bolečino, a ne? Ampak, če smo mi empatični, potem jokamo skupaj z njimi in smo dol in smo taki, joj, ne? In na koncu je tako, da nas mora umiriti, ne? Tega niti ta človek noče, niti mi, kadar smo obupani, pa rabimo, da nas nekdo razume, pa da nam stoji ob strani, ne, mi nočemo empatija, ne. Jaz nočem enega takrat, da je tak, joj, Damjana, res, o, ne, jaz tega nočem. Jaz hočem takrat ob sebi enega trdenega človeka, torej, zato tukaj nema sem empatija, ne, pravim, da rabimo oporo, rabimo da je človek, da smo takrat človeku kakor skala, kamen, kost, kot most, kot kamen, a ne? Zato, da se ta človek lahko upre na nas. A ne? In če ga recimo tega človeka, ki je v nekih čustvih, ki so čustva obupa, žalosti, a ne? Če je on na tleh, a ne? Gre za to, da mu v bistvu pokaže, recimo, če je doživel razhod s partnerjem, če je doživel, ne vem, to, da je v službi doživel hladen tuš ali pa, da se mu je še kaj, ne vem, nekaj zgodilo v zvezi z družino, a ne, da mi sicer mu damo sporočilo, vidim te, čutim te, slišim te, razumem tvojo bolečino, a ne, seveda razumemo, se smo sami tudi kdaj doživeli podobno, a ne, se smo ljudje, a ne, to seveda mu moramo dati ta občutek, ampak hkrati moramo biti pa mi trdni, moramo biti tukaj za njega, za oba. In to pomeni, da ne smemo biti empatični, ker empatija pomeni, da se oživimo ta njegova čustva in tako kot sem rekla, in gremo dol z njim. To pa ni ideja. Ideja je, da mu pokažemo ali pa da mu damo nekako čutiti, vedeti, da ni vse tako, a ne črno, da so še stvari, a ne, da so še recimo, tudi če je ta človek šel, pa je končal razmerje, da vemo, da je to hudo, da smo dali to česa, ne. Ampak v bistvu, da so pa vendarle ob njem še ljudje, ki ga imajo radi, ko so tukaj. In je tudi to vidi takrat, a ne. Pa pri tem to ne pomeni, da mi v bistvu njegova čustva zanemarjamo in vnemar dajemo, čež da njegova bolečina ni pomembna. Ne govorim tega. Ampak veste, empatija
se meni ne zdi na mestu z tega vidika. Samo to sem hotela povedati. Ne? Tako da zato jaz predlagam nam z tega, da smo empatični, da smo trden steber, da smo kot jeklo, da smo močni in da ponudimo rešitve človeku. Ne? Takrat človek rab slišati rešitve, rab slišati nekaj dobrega, rab slišati v bistvu nekaj, kar ga bo motiviral, kar ga bo navdihnal, za kar se bo lahko prijel. A ne? Ne pa, da mu bomo ponudili, da bomo nase prevzeli njegova čustva in pol mu jih bomo vrnili ta ista čustva, ne? O, ne, ista čustva in pol bo njemu še slabš. Ne? Včasem meni to zgodi, imam enega prijatelja, ne? Recimo, ko sem jaz v obupu, pa on skoraj joka začne. Ne? Jaz se pol takrat mislim, jaz se zdi na umor, da je aloh, a mi lahko daš uporo, ne? Ne bi da tega, ne. To mislim s tem, da empatija je mečkam preveč na piedestal, jo postavljamo, a v resnici se noben od nas ne vpraša, a dejansko empatija, torej uživljanje v čustva drugega, da gremo dol, da, ne, a dejansko to sploh pomaga. V bistvu ne. Pomaga pa en močen človek, ki reče, lej, da sem iz joki na rami, tukaj sem, močen sem, vem, zakaj gre, razumem te, slišam te, ampak lej, to se mi zdi ključno. Ne? Evo, jaz se vam vsem skupaj zahvaljujem. Če imate kakšno repliko, komentar na ta video, bom zelo vesela. Če stisnete like, bom zelo vesela. Če komu delite, da bom imel mogoče drugačen pogled na empatijo. A ne? In jaz ne bi rekla, bodimo empatični, a ne? Empatija je znak, ne vem, kakšne čustvene inteligence. Ne. Sočutimo tudi ne. Ampak rekla bi, čustvena opora. Bodimo v čustveno oporo, v skalo, kamen, kost. Se pretvorimo v jeklo. To pa ja. Evo. Za nami je v bistvu petkov srečaj me. A ne, to je debatno državni večer, ki sem ga jaz ustanovila za vse ljudi, ki se radi potapljajo globoko, ki imajo radi dobre debate, ki bi radi na enem večeru spoznali nekoga, ki so samski, nekoga z dobro razmerje, da bi z njim gradili kakovostno razmerje. Moram vam povedati, da smo imeli toliko dobre debato, ne? Toliko krasna debata je bila, toliko dobre ženske. Tako da moški, vsi vi, ki ste odpovedali, ki ste mi sporočili in tisti, ki niste prišli, ej, lahko vam je žal, ne. To smo imeli take fej ženske, mi smo imeli tako debato res, da vrhunska debata je bila. Vrhunska. In ja, lahko vam je žal. Res vam je lahko žal. Naslednji srečen me dogodek imamo v soboto, 13. aprila, ob 6. zvečer. Od spodaj imate link, lahko pogledate, vse piše. Prijavite se, a ne, zaradi tega, ker v bistvu je število mest omejenih. Imamo čakalno listo in v bistvu gre res za izjemno, izjemno dobre večere, ki sem jih ustanovila točno zato, ker mi je v tej družbi manjku prostor, kjer bi se srečevali ljudem, ki bi si ponudili zatočišče v smislu varne debate, prostora, v katerem se lahko odkrijemo, odpremo in povežemo. In za tiste ljudi, ki smo malo bolj poglobljeni, ki smo vsi ti površinskih odnosov, licemerskega načina življenja in ki nas zanima v bistvu deep diving, potapljanje globoko. Ne? V resnici so to filozofske debate, upovedane v psihološkem jeziku, vendar na zelo preprost način, da vsak razume in se vsak lahko vklop. In to se mi zdi tako zelo dobro, da nam je to ratal. Jaz sem se imela res ta petek tako dobro, ne, moja dušo, jaz sem svojo dušo nahranila, to je to. Z vrhunskimi ženskami, z debes debato in s tistimi moškimi, ki so bili, svaka jim čast, bili so debes moški. Tako da, to je to. Če vas moje vsebine veselijo, če vam kaj dajo, mi lahko kupite kavo, od spod imate link, kofi, to je ena stvar. Kličite koga, ki ga imate radi, ker v bistvu odnosi so vse, kar imamo. Vse mi nimamo hiše, mi nimamo drugih ljudi, a ne? Mi imamo sam sebe, pa še to je včas vprašanje, če se imamo. In zato se mi zdi izjemno pomembno, da je sebe do drugega zgradimo dobre mostove, a ne?
da imamo dobre odnose, ker prepričana sem v bistvu, da se nihče na smrtni postli ne sprašuje, koliko milijonov ima še na računu, kako je bajto dober po zidu, pa če je kupil uno vilo tam, pa če je zafrknil. Ampak jaz mislim, da vsi, če lahko razmišljajo o tem, kakšne odnose so imeli in da so imeli človeka, s katerim so se res imeli radi, ne. Koliko časa so preživeli s svojimi otroki, koliko pozornosti so dali svojim ženam, svojim moškim. Jaz mislim, da se ljudje bolj s tem ukvarjajo. Tako da zakaj bi takrat obžaloval? Dajmo zdaj v bistvu narediti to, kar moramo, to, kar je treba, to, kar je res pomemben in to, kar res osrečuje. Mir, ljubezen, zdravje, pa dajmo narediti en vdih in izdih. Pa še enkrat. Trebušno prepolno. Probite se opazovati, a ne, zdajle, če ste v avtu, če ste kjerkoli, eni me v avtu poslušajo. Opazujte se, kako dihate. Večina nas diha zelo plitko in s pljuči. Poanta pa je, da dihamo s prepolno. Poskušajmo čim več zavestno dihati s prepolno. Boste videli, koliko boljš se boste počutili. Pazite nase, pokličite koga, povejte mu, da ga imate radi in da ste srečni v vašem življenju. Verjemite mi, da bo vesel, da bo cenil in da boste to dobili nazaj. Rada vas imam. Se vidimo kmalu. Čau.